Daljinske kolesarske povezave so zelo pomembna infrastruktura, ki se v slovenskem prostoru šele dobro razvija. In interes Posavje je, da razvije svojo kolesarsko mrežo oziroma državno kolesarsko mrežo na področju Posavja. Pri tem razvoju pa naletimo na precej težav, kajti večnamenska raba oziroma uporaba že obstoječih urejenih poti, ki se uporabljajo za kolesarjenje, je formalno skoraj nemogoča ta trenutek. Zato smo se v okviru posavskih županov na sestanku z Direkcijo za infrastrukturo odločili, da skličemo sestanek na najvišji ravni ministra za promet in ministra za infrastrukturo s vsemi pristojnimi službami, da nekako presežemo dosedanje omejitve rabe teh poti ob reki Savi kot kolesarskih poti. Kajti na tak način bi 58-kilometrska povezava v Posavju ob reki Savi od Zidanega mosta do Rigonc, do mejnega prehoda, bila realizirana bistveno prej, kot če to kolesarsko pot vzpostavljamo na novo, zunaj obstoječih večnamenskih poti. Zato bomo pozvali pristojna ministra z svojimi službami, da se na delovnem srečanju oziroma na okrogli mizi srečamo v Posavju in nekako določimo smer reševanja te problematike. To ni pomembno samo za Posavje, za reko Savo, zagotovo zelo, ampak tudi za poti, večnamensko rabo obvodnega prostora, tudi ob drugih rekah, ki so ravno tako zanimive, atraktivne za športno, rekreativno, pa tudi trajnostno mobilnostno rabo.